Dobrodošli nazaj. Če vprašamo Tajži, po čem pa tebi dišijo jutra? Kako to misliš? Po tvoji kavici mogoče ali kaj drugega? Kave ne piješ. Ne vem. Naši naslednji gosti so že neštetokrat rekli oziroma zapeli jutro po tebi mi diši. Joker out, Bojan in Kris, dobrodošla. Hvala lepa. Živijo. Živijo. Po čem pa vama dišijo jutra? Po planetu? Danes? Da. Kaj pa sicer? Sem vsako jutro po planetu. Ponovadi je kava ena prvih stvari, po kateri jutro diši, tako da evo, dajmo reči. Tebi bi bil neprimeren odgovor, verjetno zdaj. Bi se kar strinjali. Lahko rečemo, da je za vami res delovno poletje. A ste bili sploh kaj na počitnicah, glede na to, da ste imeli več kot 30 koncertov, pa nov album je išel. Pa videospot. Pa videospot. Na kratko ne, na dolgo tudi ne. Za nas se začnejo 10. septembra počitnice, oziroma dopust. Zdaj si lahko rečemo že dopust. Do petka je treba zdržati. Tako. No, še par dni torej. Še par dni. Ja, vidiš, kljub temu, da sta mlada, sta vsem utrujena. Vsak mu pride to pod kožo, verjetno. Sta utrujena. Čeprav smo... ampak treba je povedati zdaj, nov album, ki je išel, je v bistvu v nekaj dneh vse, kar ste dali na iTunes, 10 pesmi, v bistvu je doseglo rekordne gledanosti in poslušanost. Zdaj, bojda se to še nikoli ni zgodilo, ne v Sloveniji. Kako bi lahko komentirali? A ste pričakovali, da se bo to zgodilo? Zdaj, kot dejstvo ne vemo, da se ni zgodilo, ne? Zdi se nam, da se ni zgodilo. Mogoče, pri prejšnjem albumu je bilo mogoče 8 ali pa 9 komadov, zdaj se je pa res zgodilo, da je bilo vseh 10 kar naenkrat gor. Sicer smo vsi zelo samozavestno izdali album in smo vedeli, da bo vseeno dobro sprejet, nismo pa vedeli, da bo tako dobro, da bo že naslednji dan vseh 10 naših komadov novih, 10 najbolj poslušanih. Po čem pa se najbolj bistveno razlikuje recimo ta nov album Demoni od prejšnjega? Ta album je res nastal v 5 mesecih, praktično od začetka do konca, tudi material je bil napisan v tem času in se razlikuje v tem, da je bil veliko bolj kreativen, svoboden in bi rekel, da je tudi resnično produkt nas 5 in Žareta pač zraven kot producenta, medtem ko pač prvi album je res nastajal čez neko daljše obdobje, več kot enega leta in se malo čuti, da se je toliko enih različnih valov v naši glavi spremenili, nekih vplivov, da nima toliko ene rdeče niti. To je pa res... Prvi album je bila veliko bolj zlepljenka, kar je ta je veliko bolj celosten. V bistvu vse punce se sprašujejo, zdaj Bojan, kje je Katrina, ne? Zdaj, katera punca je to, ne? Vem, da so te že novinarji spraševali o tem, pa da si bil zelo skrivnosten, ampak vendarle nam lahko vsej vizualno opišeš to punco. Iskreno, jaz tudi ne vem, kje je zdaj v trenutku tem Katrina, pa me tudi ne zanima toliko. Ne bom jo vizualno opisoval, ker se mi zdi, da lahko s tem porušam imaginacijo poslušalcem. Vsak ima svojo Katrino, ne tako ostane. Moram povedati, da zanimivo je tudi, da ste spot za komad naredili oziroma posneli v pičlih 4 urah. Kako vam je to uspelo? To se tako zgodi, da se zaveš, da imaš še manj kot en teden do izida komada, zato ker si do takrat dejansko do enega tedna prej pil te komade v studiu in si pol, kaj bomo naredili, gremo narediti sam en spot, ki zgleda hudo, ki ti zares nič ne pove v smislu zgodbe, sam v smislu našega imidža in energije in tako in je po mojem, da ful dobro ratali. Ne vem, kako nam je to res v 4 urah. Imamo srečo, da imamo pač Marka Pirca, ki dela naše videospote že od Gole naprej, ki zmore v 4 urah narediti nekaj, na kar smo ponosni. Ampak dejansko koncept je bil sam, da se še enkrat predstavimo. Omamljeno telo je bil prvi singel iz prvega albuma, črno-bel videospot, ki je bil na tak lifestyle način. Tako da je v resnici to prvi singel z drugega albuma in Omamljeno telo številka 2, nekako začetek nove zgodbe. Kdo bo prišel na idejo, da proslavite izid komada na tak način, da se potopite v ledeno kamniško bistvo? To je v bistvu čisto nepovezano bilo. Naš varnostnik oziroma vodja varnosti benda in pa vse splošni oče je Niko,
in nas je že celo poletje vabil, da gremo v Kamniško Bistrico, ki je videl, da imamo tenzije v sebi zaradi vseh koncertov in obveznosti. In prvič nam je ratalo to šele takrat, avgusta, ne? Ko smo izdajali album, Poklopili se je. videospot, čisto se je poklopil nekako in se je pol zgodilo, da smo eno uro, ki smo izdajali single, smo tudi se potapljali noter. Je bilo kar sproščujoče in smo se lahko pol z veliko bistrejšimi mislimi spustili v novo obdobje našega ustvarjanja. Ja, Kris, tako kot si rekel, ne, zelo napeti ste, vendarle pritiskajo na vas tudi oboževalke, denimo mi, ko smo objavili, da bomo danes gostili skupino Joker Out v našem studiu, so družbena omrežja pogorela. Zdaj, kako naporno je to, ne? Vemo tudi, da pač po koncertih si vzamete čas za oboževalce, da se po 3 ure tudi fotografirate z njimi. Se je že zgodilo, ja. Radi si vzamemo čas za ljudi, ki nas podpirajo, se zaradi njih na koncu imamo možnost sploh koncertirati, pa pač delati to, kar radi delamo. Ni vedno popolnoma izvedljivo, ker zdaj sploh poletje se nam je dogajalo, da smo imeli po 3-4 koncerte zapored in iskreno nisi vedno tudi najbolj pri zdravju in tako naprej, tako da po koncertu včasih pa še pod tuš pa domov, ne, sej. Ja, na albumu sta tudi 2 komada v srbskem jeziku. Ja. In vemo, da bi radi tudi prodrli na Balkan. Ne? Kdaj se bo to zgodilo? Po Stožicah naslednje leto? Po mojem, da nismo mi oni, ki bo odločali, kdaj se prodre na Balkan, ampak mi bomo definitivno že oktobra probali. Se mi zdi, da takrat izide prvi srbski videospot. Takrat se bo zgodil prvi push, pa da vidimo, kaj se zgodi. Drugače pa se mi zdi, da je že neko zanimanje, da bi nastopali tudi na nekih festivalih dol naslednje leto, kar je zelo dober obet. No. Vam diši Balkan? Ja, zelo. Zdaj, ko smo na Exitu igrali v Novem Sadu, julija, je bilo zelo prijetno. Se mi zdi, da smo se z unimi Srbi, ki smo se spoznali, smo v bistvu zelo pozitiven vtis dobili in po mojem, da je lahko to samo dobra napotnica za naprej. No. Ja, seveda najprej vas bomo videli v Križankah, potem naslednje leto pa napadate Stožice. Ne? Ja. Zdaj, 2 rokarskima skupinama v Sloveniji je uspelo napolniti Siddharti pa Bigfoot Mama. Zdaj, se vam zdi, da ste si prehitro zadali ta izziv ali v bistvu se vam zdi, da je prav, da ste ambiciozni? Načeloma, ko smo se lotili cvetličarne, se nam je zdelo, pa marsikomu drugemu, da smo se prehitro lotili cvetličarne, pa smo pol naredili 2 cvetličarni. Križanke so bile nekako logičen premik, zdaj te Stožice so pa spet en tak velik skok, ne. Ampak iskreno se nam zdi, da se ga ne smemo bati, zaradi tega, ker smo res letos oddelali praktično celo Slovenijo s koncerti, res smo imeli več kot 50 koncertov. In to bo v resnici samo ena velika zabavica pod eno streho, kjer se bomo zbrali vsi. Namesto da se na 50 koncertih dobimo, se bomo dobili na enem. Ja, pa je stvar rešena. Ja, prej smo že rekli par besed o vaših oboževalkah, ampak zanima me, a veste razpon starostni vaših oboževalk? Zelo je širok ta razpon. Nekako se gibljemo v tem, bom rekel, glavnem krogu med 15 pa do 27, 26 let, potem je taka ena manjša luknja do 31, potem pa se spet odpre. Ne pozabiti, da v bistvu imamo tudi precej močno bazo tudi v mlajših od 15 let. Absolutno, absolutno. To pa po mojem, da tudi že 2-3 leta kdo že zapel kakšen naš komad. Ja, da je skupina Joker Out priljubljena pri najstnikih, je pa že jasno. Ja, nič manj pa nad njihovo glasbo nista navdušena 5-letna Frida in 7-letni Edvard, ki sta pred nekaj dnevi s pomočjo očka na Facebooku objavila tale posnetek. Našla se bo tam, kjer se Mavrica konča, kjer so bistri v školjkah, ne pa na grlicah. Evo, Dober dan! Živjo! Živjo, Edvard! Se bo ven. Živjo, Frida. Čau, Frida. Se bo počičala, kaj si nam to prinesel? To je za vas. To je za nas! Kaj pa je noter? Hvala lepa. Zobne ščetke smo dobili. Super. To pa veš kaj, to pa vedno rabimo, zato ker hodimo po koncertih in potem, ko prespimo, nimamo zobnih ščetk. In potem se ne moramo zob umiti. Tako da hvala lepa. Hvala lepa. Da se bosta čičala.
Evo, Frida in Nejc, dobrodošla. Edvard, se upravičujem. Ampak tako pogumno, ne? Pogumno ste zakorakali v naš studio. Zdaj Bojan pa Kris sta že slišala v bistvu nekako z temi otroškimi glasovi, potem se slišijo pesmi, ki jih pojejo otroci. Bi si upali skupaj zdaj kaj zapet? Ja, ne vem, lahko bi Povejte, tale refrenček od njiju odpela, kaj odvisno. še enkrat. Edvard pa Frida sta sigurno za to, a ne? Boste eno zapeli. Pa bomo. Našla se bo tam, kjer nihče je ne pozna, tam, kjer cesta vedno nosi vonj svežega dežja. Našla se bo tam, kjer se mavrica konča, kjer so biseri v školjkah, ne pa na ogrlicah. Bravo! Super. Ja, to je res krasno, ne? Zdaj, kaj zobne ščetke sta dobili? Ja, ali kako? zobne ščetke. Za celo skupino. Za 6 skupin. Ampak da ne A, pozabiva, bravo, ne? torej, zobki bodo čisti, za dah bo pa tudi svež. Tako. Ampak povejte zdaj, kdo vama doma predvaja glasbo skupine Joker Out? Mamica, očka in kdaj poslušate to glasbo? Zvečer, preden greste v posteljo? Ali zjutraj, da se zbudita? Ko prideva iz šole in iz vrtca v službi poslušava. Ja, seveda. In kje sta prvič slišala za Joker Out? A je to kriv očka ali mamica? Ali kdo drug? Ko smo šli v Portorož, ko so imeli... Kaj ste bila v Šla Portorožu? na koncertu. Na koncertu sta bila celo. Bravo. Si imela dober? Ja. No, to me pa veseli. Evo, lej, s to, kar sta se imela dober, boste pa od naju dobila še vsake eno karto za stolice. Naslednje leto, A prav? ko boste še In malo. še imata! Ja pa... Wow, pa bo ta pa vsak odpeljala svojega najboljšega prijatelja s sabo, a lahko? Ja. Ok. No, to pa je krasno darilo, a ne? Krasno darilo za začetek jeseni. Tako. Koliko si star? 7 let, Ti pa 5. 5 pa pol. No, naslednje let boš ti že v šoli, ti boš star pa že 8 let. A ni to dobro? Ja. Ja, zelo lepo. Sicer mogoče je treba še povedati, zdaj omenili smo seveda, da si želi skupina priti na Balkan, ampak imate pa tudi še večje ambicije, ne? Čez lužo se vam tudi odpirajo projekti. Lahko že kaj povemo o tem, Joj, ali pa to- namignemo, ali pa želje mogoče, ne? Želje so bolj Želje, primerne, ja. kot da se karkoli odpira za res. Ampak ja, z postprodukcijo našega drugega albuma se je ukvarjal Todd Burke iz LA, ki je rekel, da že dolg časa ni bil toliko navdušen nad nekim glasbenim projektom, ki ga je delal in je predlagal, če bi nas zanimali, da bi mogoče prišli tja in posneli kaj v angleščini od tega, kar smo zdaj ravnokar izdali in morda se bomo oglasili v LA pri njemu, da to dejansko izvedemo. No, evo, načrti in želje morajo biti, tako da potem moramo stremeti, seveda. In potem seveda gremo tudi mi na koncert čez lužo. Tako. V Las Vegas recimo. Hvala lepa za današnji obisk v studiu, seveda vsem Hvala štirim vsem. in uspešno, ne, in dobre koncerte še naprej. Hvala. Pa spočite si v jeseni. Enako. Hvala, ja.